امرزه والله زهر. Доброе утро, фок. Данс гремо на маренка сэндвич. Пойдем на вайка, поди. Сурам да идти купить. Развить слики, папиры купить, пошука сурам купить. Окей. Зато кое на. Добрый день. Местника вам еще что? Уи. Синкет. Синкет. Ez un basic bitch, és jön kuplattat a sorban. Yeah. Azt tipás. Soku. Zihar. Pasz ma úgy el a suhe. Ah, kik fajn. Zipa. Gasam lazdi u Mercurio. Opa, zmam je palo. Yeah. In smo gledali kavomat, tako da z mamo hočemo mak brle, kavomat za Božička, zdaj pa gremo mi na reka, kaj smo najde sveče. Wow. Zdaj pa čestni youtuber, zdaj rabim svečke, veš, mogu jaz tudi tek seks. Mora dišat v tvojim ustanje, se bojo gledalci zavohali vse kak. Hashtag sponsor mi ene svečke rabim, prosim. Mi da smo zdaj prišli domov, nakupili smo vse, kar rabimo za kosilo, pa še malo več. Kosta ima že pripravljen man bun, obrnim se sem. Man bun! Zdaj pa gremo, kaj bomo nas naredila, korenčkov pire, pa... Ja, spet korenčkov pire. Ja, tipo dober. Kako bomo ono pojenovala, to je pa moja ideja. Pica... Ne, piščanc na obisku pice. Ne bolj pica na obisku pa piščanc. Ne, piščanc v pizzeriji. Piščanc v pizzeriji. Ne, sorry, mam. Ne, sem najboljše, pa moja je pica pri obisku na piščance. Na obisku piščance. A ni! Okej. Roma piščanca na obisku pri piščancu. Ne. Piščanc. Dobar tek. Dobar tek. Paš kaj danes ne bo lepo, what the fuck. Ne da se mi, dejansko ne da se. Se nima veze. I'm sorry people, sorry, I disappointed you all. Oooo, spet mama za logo. Daj, še dva tam. Še en tvoj, to še en moj. Oh my god. Ja. Mama se ima spodirano. Ja. Jaz. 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 Queen. Zdi se mi, kot da že 100 let nisem snemala. Kolikor ste videli, v soboto je bil makon in pač mogla sem zapraviti nekaj denarja in prva vam bom pokazala, kaj sem si kupila. Ok, prva stvar, ko sem si jo kupila je od Cheerful Critters. Od nje sem si kupila tudi že tisto torbico z samorogom, ko ste videli že na meji nevidnega. Ampak tokrat sem rabila pač, moja torbica je rabila frenda. In te njene žverce so tako freaking cute. Mogla sem si eno izbrati in tokrat sem si vzela tole. A ni cute? Pač, tudi so res cool cute. Prosim, preverite linke spodje, pejte kaj kupiti. Meni so toliko všeč. Če bi imela več denarja, bi kar celo mizo pokupila, ker so res vse super super. Mislim, da je to, oh my god. Sicer je tole zdaj toaletna torbica. Jaz se še odločam, a bo moja peresnica? Verjetno. Naslednja stvar je pa lonček. Tole je pa od Sarah Wired, ko je bila v bistvu na moji stojnici, je bila, oziroma, bila je soseda na moji stojnici,
Tako da sem v bistvu tale lonček tako skoraj cel dan gledala, preden sem se odločila, da ga bom res kupila. In to je takle lonček. Men je totalno seksi, noter je črn. Zadi pa piše, I like my coffee black, just like my magic. Ampak, jaz sicer ne pijem črne kave, ampak, you know, to zato, ker je fucking satanistična as fuck. In jo obožujem. Pa še nekaj moram povedati, dobila sem ene par snackov od... Čakaj, na YouTube ima username European guy. tako da, tole sem dobila, nažalost, mi ni dal direktno, zato ker mene takrat na stojenci ni bilo, ampak sem ga pa še najdla in sem se mu res zahvalila. Teda pa še enkrat se ti javno zahvaljujem za tole, res me je ful super presenetilo. Teda dobila sem pa s pistacije, ker sem si jih dejansko nekaj časa nazaj sem jih jedla, ker so nekje ostale. In pol jih dejansko nisem šla nikoli kupit, ker sem vedno pozabila, ampak zdaj jih pa imam in zdaj grem grickat. Teda tole bo super za pol. Druga stvar so poki, green tea flavored. Mislim, da sem tele že jedla. Mislim, da sem tele dobila takrat v Londonu, nisem zihar, ampak jih bom vse en še enkrat probala. Jaz dejansko ne maram green tea oziroma zelenega čaja, ampak tole bo ful dobro. Wow. Priporočam. Zadnja stvar je pa še tole, kar jaz ne znam prebrati. Predvidevam, tole so breskvice gor narisane. Teda breskov, whatever. Wow, ful lepo diši. Gaziran breskov sok, wow. Ful je dobro. Lajkajte tale video, če vam je bil všeč, komentirajte ga. Naj komentarji tedna so tile. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogmasu. Čau.